Medvrstniško nasilje in sovražni jezik na spletu povzročata hude čustvene, fizične in psihosocialne posledice. Na novomeškem Rotovžu so tako nedavno v sodelovanju z Ministrstvom za digitalno preobrazbo gostili okroglo mizo o tej pereči problematiki. Dotaknili so se različnih oblik spletnega nasilja, tega, kako ga med mladimi prepoznati in se nanj ustrezno odzvati. Predvsem so pomembne tukaj preventiva, promocija, zavedanje, da vsak izmed nas, ki je del neke skupnosti, lahko zazna, da ve, ko pride do takih situacij, kako ravnati in da to ne ostaja tabu, da to ne ostaja nekje v žrtvi, če že pride do spletnega nasilja, ampak da se vključi celotna širša skupnost oziroma predvsem pristojne institucije. Z nasilnim vedenjem iz prve roke ima izkušnje v društvu življenja brez nasilja. Zdaj konkretno, če se izpostavim v smislu, kar je spletnega nasilja, pač po mojih izkušnjah smo tukaj še malo bolj zaprti. Ni v bistvu tudi ne strani tako preventivnega delovanja po šolah, kar pomeni, da bi se šole več za preventivne stvari odločale. Absolutno se dogaja, ker potem, ko pridejo kakšne informacije, morda tudi po privat kakšni liniji, ker otroci so aktivni tako ali drugače na spletu. Razlik med regijami Draginčeva ne vidi, saj je splet dosegljiv vsem kadarkoli. Na posvetu so iskali odgovore, kako otroke in mlade opolnomočiti, da bi se izognili nasilnim okoliščinam. Tudi že sami, bom rekel, učenci, dijaki imajo kot nek tak ventil, da na zunaj ne bo tako hitro vidno in nimajo občutka, da tudi na spletu potem pridejo informacije in so vidne. In v bistvu vse stvari, ki so jih prej, kot za pretepi, z raznimi žaljivimi besedami, ko so se na igriščih, je to zdaj prišlo v te skupine, ki imajo ustvarjene znotraj družabnih omrežij in se na tak način potem drug na drugim izvajajo nasilje. Izsledki raziskave na vzorcu 5000 mladih v Sloveniji, starih med 13 in 19 let, so pokazali, da je več kot polovica mladih že doživelo spletno nadlegovanje. V osnovni šoli je o nadlegovanju po spletu poročalo 53, v srednji pa že 60% najstnikov. Med žrtvami je bilo več deklet kot fantov. Na novomeškem šolskem centru imajo ničelno toleranco do nasilja, je poudarila ena od ravnateljic, a se to vseeno dogaja. Včasih so bili hodniki zelo živahni, zdaj pa niso, ker sedijo, tapkajo po telefonih in tega ni. Je pa pač druga oblika nasilja. Tistega smo videli, tega pa ne vidimo tako hitro, ne. Prej smo govorili o vrhu ledene gore, mene bolj skrbi tisto, kar je pod gladino te ledene gore. Ne, to, kar mi ne vidimo. Ne. Na šolskem centru sta preventivno vedenje in preprečevanje nasilja bistveni del njihovega delovanja. Z preventivnimi dejavnostmi, ki jih nikoli ni preveč, torej z delom z učitelji, da imajo potem tematske razredne ure, da se pogovarjajo z dijaki, tudi različna predavanja, tako kot ste sami omenili, za starše pošiljamo različne povezave o primernih temah, ki se tičejo nasilja, najrazličnejšega oblika nasilja. Tudi policija skuša delovati čim bolj preventivno, je poudaril njen predstavnik. Tako medvrstniško kot spletno nasilje sta namreč v porastu. Smo prisotni v okolici osnovnih šol, svojo prisotnostjo preprečujemo ta dejanja. Se pravi, ogromen poudarek je na preventivi, kajti ocenjujemo, da potem, ko pride že do nasilja, se pravi, so potrebne obravnave in zadeva je že malo pozno. V določenih primerih gre tudi že za kaznivo dejanje, se pravi, prevladujejo pa grožnje, izsiljevanje. Začne se najprej izločanje iz skupine, se pravi, da žrtev dobi nek negativen predznak, potem pa izsiljevanje, se pravi, bodisi za denar, bodisi za druge drobine, se pravi, ampak to se ne neha, ne? Se pravi, ko žrtev da denar, storilec dobi moč in on potem nadaljuje. Žrtev pa se vse bolj potiska v kot. O nasilju je zato treba čim bolj spregovoriti, je poudaril Mirtič. Se pravi, ne držati zase, povedati nikomu, ki se mu lahko zaupamo. Se pravi, ali je to šola, ali so to starši, nenazadnje pa tudi policija. Ne? Se pravi, vsakdo, ki je žrtev nasilja, se lahko obrne na policijo, mi smo vedno pripravljeni pomagati in zadevo
preiskati oziroma zajeziti, da do tega ne bi več prihajalo. Čistko uradno je to uradno pregonljivo kaznivo dejanje, se pravi nasilje kot splošno. Prijavlja se različno. Ker seveda, koliko je tukaj zdaj ene te znanja, koliko je ene empatije, da pač ljudje prepoznajo, da bodo te stvari prijavili, mislim, da tako procentualno je še vedno zelo nizko, konkretno, kar se spletnega nasilja tiče. Je več prijav fizičnega, psihičnega nasilja, spolnega nasilja, splet je pa še dosti v samih začetkih, kar se prijav tiče. Ključno je ozaveščanje, so poudarili navzoči. Gre se za ozaveščanje problema, ki je velik, v katerega mogoče nimamo celostnega pogleda. Mladinski center Oton je bolj organizacija, ki se, če rečem, preventivno ukvarja s tem nasiljem na omrežju in največkrat se to srečujemo preko individualnih pogovorov, preko prostovoljcev, preko udeležencev. Predvsem je to takrat, ko so aktivnosti dlje časa trajajoče in se tudi mladi odprejo. Srečanja so se udeležili predvsem ravnatelji in drugi šolski delavci, za katere je spletno nasilje vse večji izziv. Kam vse to pelje? Je rešitev v prepovedi ali omejevanju uporabe tehnologij pri mladih? Jaz bi rekla tako, morda že v tem delu, ko ste omenila, ne moramo jih odvrniti. Ne moramo jim preprečiti vse te stvari, ampak jih informirati, podati jim jasne informacije, kako se uporablja, kaj se lahko zgodi. To lahko sem z nekim preventivnim delovanjem. Kaj pomeni, če nekoga na spletu žalim, tako kot sem prej tudi izpostavila, kako hitro grejo te informacije. Tukaj nas čaka še veliko dela, predvsem z ozaveščanjem, sicer bodo stvari ušle izpod nadzora, spletnega nasilja pa bo še več, je prepričana Draginčeva. Se strinjam v tem delu, da permisiva kot taka, da je otroku vse dovoljeno, da se mu vse dopušča, absolutno ni, ker seveda so meje, ki so potrebne zaradi varnosti, hkrati pa čim več ene te informacij, preventivnega delovanja, da dobivajo informacije, kaj je lahko nevarno. Največja težava, ki jo vidi naša sogovornica, pa je ta, da so otroci vse preveč prepuščeni sami sebi. Zatorej poziv staršem, naj si zanje čim večkrat vzamejo čas. Znanje prve pomoči lahko marsikomu reši življenje, zato je še toliko pomembnejše, da te prvine poznajo in osvojijo tudi mladi. Svoje znanje so učenci dokazali na že 18. lokalnem preverjanju znanja ekip prve pomoči osnovnih šol. Učenci osnovne šole Vavtova so na enem državnem nivoju osvojili drugo mesto, kar pomeni, da skupaj z mentorji znanju prve pomoči posvetijo veliko pozornosti. Je pomembno, zato ker pač lahko pomagaš res vsakmu, s preprostimi predmeti, ker jih najdeš povsod dejansko. Pa fajn je, ker se tudi veliko hecamo, ampak pač smo resni, pa veliko delamo tudi čez igro. Pripravili smo se zelo veliko, skoraj vsak dan smo imeli vaje pred uro in pol po 6-7, se je tudi zavleklo do 3. Pripravili smo se res veliko, tudi teorije smo veliko delali in praktičnega dela še več. Zato, da se naučim, kako se pomaga poškodovancu, če bom kdaj rabil pač pomagati komu v nesrečah pa to. Letos nimamo samo dolenjskih šol, ampak tudi sevniške, torej iz Posavja. 10 ekip imamo na tekmovanju. Celo leto so se osnovne šole in ekipe pripravljale za prvo pomoč in danes bodo pokazale svoje znanje. In najboljša ekipa se bo udeležila regijskega tekmovanja in seveda naprej tudi državnega. Razveseljivo je dejstvo, da je zanimanje za znanje prve pomoči med mladimi v zadnjem času v porastu. Moram reči, da naši mentori zelo lepo skrbijo za to, da je vsako leto več ekip aktivnih in se uči prve pomoči. Torej, najprej tudi mi veliko delamo z mentorji za to, da pač spodbudimo njih in seveda utrjujemo tudi njihovo znanje, ki ga naprej potem prenašajo na otroke. Zdi se nam zelo pomembno, da otroci že v najmlajših letih spoznajo prvo pomoč, da to znanje utrjujejo skozi celo življenje in da v bistvu so navajeni, da če nekdo pride v situacijo, ko potrebuje sočloveka, da mu pomagajo. Na tovrstnih preverjanjih morajo mladi prikazati zavidljiv nivo znanja in sposobnosti. Poleg tega, da pišejo pisni del teorije in v bistvu preverjamo njihovo znanje tudi o zgodovini Rdečega križa, poleg
tega, da tudi preverjajo znanje iz prve pomoči. Smo si pa zamislili tudi 3 praktične situacije in sicer te situacije pač nakazujejo, ker smo v olimpijskem centru, v bistvu bolj športne poškodbe. Gre za to, da imamo utopljenca, torej na bazenu, potem imamo kolesarsko nesrečo in še eno nesrečo v prometu. Ekipe morajo delovati kot dobro navoljen stroj, kjer ima vsak točno določene naloge. Bolj kot so igrani, boljši je njihov končni rezultat. V vseh teh nesrečah rešujejo ekipe, kjer je 6 članov, po 2 poškodovana. Poleg tega pa ocenjujemo tudi delo vodje skupine, torej eden izmed 6 je vodja ekipe in tudi njega posebej ocenjujemo. Torej, vse situacije, ki smo si jih danes zamislili, so nam jih pripravili naši sodelavci, torej iz zdravstvene stroke, ki so pa tudi učitelji in predavatelji prve pomoči. Dejstvo je, da lahko to znanje pride marsikomu prav v številnih življenjskih situacijah. Znanje iz leta v leto napreduje. Taka tekmovanja imamo že zelo dolgo, tam okrog 15 let. Torej, iz generacije v generacijo se to znanje izboljšuje in moram reči, da tudi veliko interesa je po osnovnih šolah. Seveda pa spodbujamo, da bi se vsako leto tudi nove šole odločile za to, da bi se udeležile tekmovanja. Torej, lansko leto jih je bilo 6 naših dolenjskih šol, letos 7 in spodbujamo, da je vsako leto še kakšna več. Mladi so za tovrstne informacije po njihovih izkušnjah sila dovzetni. Je to res pesem jih videti, kako lepo v bistvu pristopajo, kako poskrbijo za varnost ponesrečenca, kako v bistvu res na hitro pristopijo in rešujejo, torej in veliko znanja tudi prikažejo pri tem. Tokratnega lokalnega preverjanja znanja ekip prve pomoči osnovnih šol se je sicer udeležilo okoli 70 učencev. Iz bogatega dolenjskega, natančneje novomeškega glasbenega bazena prihaja 4-članski bend Plato, ki v zadnjem času vedno bolj opozarja nase. Trenutno so med snemanjem svojega drugega albuma, sicer pa jih lahko vse pogosteje vidite na raznih špilih po vsej Sloveniji. In fantje imajo marsikaj za pokazati. Vse se je začelo na gimnaziji Novo mesto. V bistvu nas je združila ljubezen do glasbe in do tega, v bistvu, da nastopamo in s tem srečujemo ljudi okoli nas. Na začetku smo igrali kot akustičen trio, kitara, bas, pa v bistvu naš prvi bobnar, bivši, je obrnil kanto za smeti na glavo, pa po njej tolku. In pol se nam je pridružil Andrej, klaviaturist, in rekel, fantje, to je ful dobro, da gremo to resno narediti. In ja, od takrat naprej guramo, že v bistvu 5 let slabih. Lahko govorimo o tem, da je bend vedno bolj prepoznaven, in to ne le v lokalnem okolju, kar jih iskreno veseli. Z veseljem bi imeli še več špilov, z veseljem bi potovali še bolj po Sloveniji in upam, da tudi v tujino kdaj. Gotovo se je zgodil preboj z albumom, ki smo ga izdali lani oktobra, Vse skrivnosti vetra, naš prvenec. Potem pa tudi zadnja 2 singla, ki smo jih pred kratkim dali ven, Reka in pa Mali princ, ki sta precej aktualna, precej sveža še. Samo naprej, kot pravijo. Njihov zadnji singl, Mali princ, je uglasbitev adrenalina in hrepenenja, ki ga nosi zgodnja simpatija. Je hiter in energičen naboj glasbe, ki žareva pozitivno energijo. Mali princ je v bistvu za Reko vred najbolj zgoden komad, ki smo ga naredili kot Plato, kot band. In to je bilo leta, v bistvu je bilo to, napisano je bilo že pred nastankom Platoja sploh, v bistvu govori o istem dekletu, o isti simpatiji in pač v Malem princu samo uporabljam v bistvu karakterje, torej malega princa, vrtnico in preslikam na neko ljubezensko zgodbo. Video izdelek za spot je nastal v režiji someščana Nece Smodiša in ima močan novomeški pridih. V bistvu se je vse začelo z eno zgodbo, ko smo hoteli posneti oba videospota na strehi od enega hotela tukaj, ki ga ne smemo omeniti. In smo seveda ilegalno šli na to streho in sta nas dol
dva policaja spravila. In potem smo rekli, to je bilo ful smešno, če bi pač to še enkrat naredili, ampak sem, da bi bila Franci Kek pa Saša Džukić. In potem, ko sta bila oba dva on board, ker sta bila ful hiter za, so kar naenkrat začeli kapljati in Tina Marinšek je se javila in Dan D in Gregor Strasberger, Don Bohte, Martina, njegova žena. In še bi lahko naštel, rajš ne bom, ker sem gotov, koga še pozabil. Krt, seveda, itd. Ardi, okej, da. Med drugim je pred njimi koncert v Ortobaru, ki je svojstvena meka slovenske in tuje rock glasbe. To je v bistvu že naš tako 5. špil v Ortobaru. V bistvu to je v sklopu Ortofesta, ki je vsako leto. In to bo v bistvu naš 3. Ortofest do zdaj, kar je zelo častitljiva številka, se mi zdi, glede na to, da nismo pretirano dolg časa na sceni še. Ampak vedno znova je ful dobro igrati v Ortobaru, tam smo tudi predstavili naš prvi album in je bilo čudovito in zdaj se vračamo z novimi komadi in v družbi enega odličnega benda Majmunska posla iz Ljubljane, ki jih toplo pozdravljam in jih priporočam. Sicer pa se fantje počutijo odlično tako v studiu med snemanjem novega materiala, kot na odru pred publiko. V studiu se ful radi igramo in gremo izven naše covno obdobja. Zdaj smo v bistvu v procesu snemanja drugega albuma in smo šli v Mostar za 13 dni v studio Pavarotti Music Center. In tam smo se igrali in zafrkavali z našim novim producentom Gregorjem Bajcem, ki je ful eksperimentativen človek in nam je vse te neke stvari, ne vem, dva kick bobna je dal skupaj, pa jih pol, ne vem kaj, neki z glavnem svašta. Kar se pa tiče nastopanja, je pa tudi, meni se zdi, da imamo precej svoj čar na odru, da imamo svojo prezenco, svojo energijo, ki jo ljudje radi vidijo. Fantje s ponosom poudarjajo, da prihajajo iz dolenjske prestolnice in upajo, da bodo še nadgradili to bogato zakladnico novomeške glasbe. Ta bogata zakladnica slovenske glasbe je nekaj, kar nas je od nekdaj inspiriralo in gnalo naprej. Torej od Rudolfa Vega dalje in pač verjetno bi še prej kaj našli. In tudi omembe vedno je tudi to, da ne vem, naprimer Murphy, ki so po mojem mnenju naša največja inspiracija in razlog, da je ta nov val slovenske glasbe tako ogromen in živ, so tudi tukaj in z njimi bomo igrali na otvoritvi lokala Patriot spodnjih prostorov 12. aprila in se ful veselimo. Torej definitivno zelo radi izpostavimo, da smo iz Novega mesta, ker nam to ful veliko pomeni. Fantje so odločeni, da bomo njih še veliko slišali. Seveda bi z veseljem radi navdihnili čim več ljudi. Se mi zdi, da imamo glasbo, ki ima sporočilo, ki bi bilo varno v rokah čim večje množice, ki bi veliko ljudem lahko veliko pomenil, tako kot pomeni nam. Torej to se mi zdi number one stvar. Potem pa seveda posnet čim več glasbe, napisati čim več komadov, imeti čim več koncertov. V glavnem it all out, kolikor se le da. Svojo vsestransko ustvarjalnost so novomeški gimnazijci dokazali tudi s tem, da so organizirali in moderirali okroglo mizo z nekdanjim predsednikom Republike Slovenije Borutom Pahorjem. Dogodek so popestrili z zanimivimi, drugačnimi vprašanji in pristno mladostno energijo. Priprave so bile zelo intenzivne, sploh v zadnje 2 tedna smo se z vsemi mentorji večkrat srečevali. V zadnjem tednu vsak dan po 1 uro. Zelo veliko smo pripravljali vprašanj, ker smo se res trudili, da so kvalitetna, drugačna, nova. Potem pa smo danes samo še izpeljali to, kar je bilo že prej dogovorjeno. Jaz sem bila ful zadovoljna, da mi je ratalo izpeljati to idejo, da sta bila Andraž Potis pripravljena sodelovati, da smo bili tako dobra ekipa in da so nam vsi mentorji zelo pomagali, da nam je res uspelo, nekaj, kar še ni bilo. Pogovor z uglednim gostom je bil tudi za mlade dijake poseben izziv. Veliko smo lahko od njega se naučili, ker je zelo veliko nasvetov dal in mislim, da je bil res eden najboljših govorcev, ki smo jih imeli na okrogli mizi. Pri tovrstnih dogodkih, ki so tudi za dijake nekaj novega, je izrednega pomena tudi vloga mentorjev. Mentorji imajo izkušnje za izpeljavo takih okroglih miz na naši šoli, predvsem so nam pomagali v smislu protokola, ki ga mi nismo tako dobro poznali, kot bi ga mogli.
pomagali zorganizirati vse, skoordinirati, da je res na koncu vse izpadlo tako, kako mora. Poleg Andraža in Hane je bil tretji moderator okrogle mize Otis Heric Zagrljača. Dijaki so se izkazali v tej vlogi tudi po mnenju Boruta Pahorja. Veliko bolj zrelo, kot se mi zdi, je bila na nek način naša generacija. Čeprav tukaj sem pošteno povedal, jaz ravno nisem bil vzor zrele generacije v mojem času. Ne. To mi je uspelo odrasti kasneje v študentskih letih. No, Novomeška gimnazija, Krajinska, Bežigrajska, Mariborska oziroma Celjska, to so gimnazije, ki slovijo po tem, da znajo tukaj ne samo naučiti, ampak vzgojiti najboljše ljudi. Tako da se je to tudi tokrat v tem pogovoru izkazalo. Borut Pahor je bil eden najvidnejših članov slovenske politike več desetletij. Nazadnje seveda v vlogi predsednika Republike Slovenije. Ne pogrešam funkcije, ne pogrešam varnostnikov, ne pogrešam protokola, pogrešam ljudi, ampak kolikor jih pogrešam, imam možnost sprejeti taka vabila, kot je bilo to, in sem potem znova med njimi. Nenazadnje sem jih predstavljal na nek način 32 let in zlasti kot predsednik Republike in človek tega ne more kar hitro pozabiti. Same funkcije, pristojnosti, vsega tega, kar je povezano s tem, pa ne pogrešam. Prednost tovrstnih pogovorov v njegovi novi vlogi je tudi v sproščenosti, ki je vseskozi prisotna. Mladi ljudje so posebno, kako bi rekel, kritični, nič ne skrivajo, se ne trudijo biti korektni, povejo, s čim niso zadovoljni, in če so, potem je tak občutek zadoščenja, je lepo. Mladi gimnazijci so vse prisotne opomnili tudi na to, kako lepo je biti mlad, ko si se pripravljen spoprijeti s celim svetom. Mladosti se ne da kupiti, ne. Če bi se dalo kupiti, bi dali vse za to. Pač s tem se moramo sprijazniti, ampak nekako, ne, če to ni kakšen stereotipen odgovor, moramo ostati mladi v duši, ne. Ohranite vero v prihodnost, v to, da nas čakajo še vedno lepe stvari in nas, ne. Njim pa moramo pustiti miren in varen svet. Okrogle mize z zanimivimi sogovorniki na novomeški gimnaziji bi lahko kmalu postane tradicionalne, ker v njih uživajo vsi, ki jih soustvarjajo. Na območni reviji mladinskih in otroških pevskih zborov v Novem mestu, ki je nosila naslov Pesem pomladi, se je predstavilo skoraj 200 otrok iz 6 dolenjskih osnovnih šol. Dogodek že vrsto let zapovrstjo prireja območna izpostava Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti Novo mesto. Namen pevskih revij je predvsem, da se predstavijo, da imajo pevci, zbori, ki delujejo na osnovnih šolah, možnost, da se lahko predstavijo na velikih odrih, v kulturnih centrih, v kulturnih domovih, torej izven prostora svojih osnovnih šol, krajevnih skupnosti in občin. Od 6 zborov se je predstavil en otroški pevski zbor iz osnovne šole Drska in 5 mladinskih pevskih zborov. Med njimi tudi ta iz osnovne šole Šmarjeta. Navdušila sem se nad tudi slovenskimi pevci, tudi moj ati je ful rad poslušal slovensko glasbo in sem se tudi jaz na tem navdušila. Začela sem pa v 1. razredu in z vsemi mojimi sošolkami in sošolci smo skupaj od 1. razreda že. Za take nastope je res lahko prednost, ja, da smo že 9 let skupaj in se poznamo že tako. Ja. Prvo, kar je, ukvarjamo se z glasbo. Drugo, kar je, to predajamo s srcem otrokom naprej in mislim, da se to tudi vidi na odru, ker oni dejansko izžarevajo to, kar dobijo, mi dobimo nazaj, se pravi, gre za simbiozo, vzajemnost, tako da ne, absolutno ni težko. Vrhunsko je in te napolni in tudi kot učiteljica si ne bi želela v bistvu poučevati nobenega drugega predmeta, kot je glasba. Prave priprave so zelo pomembne za dober nastop na tovrstnih pevskih revijah. Ful smo se že pripravljali, zelo dolgo že. Tako, v redu nam gre tudi, imamo eno angleško, eno ljudsko, eno tudi slovensko pesem. Zelo so nam tudi všeč, da nam je učiteljica to zbrala. To so učne ure, ki so v sklopu rednega urnika in so večinoma sistemizirane, kar je super zaenkrat še. In tudi bodo ostale, tudi na ravni ministrstva, tako da v bistvu dodatne vaje, pa pol tisto, kar mi delamo več ali manj popoldne, še pa se družimo, pa imamo pol še kakšne piknike, pa kakšne pice naročimo, pa se imamo fajn enostavno, tako da prijetno s koristnim, no, bomo rekli. Na to revijo so se recimo pripravili več mesecev, sicer pa mladi od večletnega ukvarjanja s petjem ogromno odnesejo. Najbolj pa disciplina. V bistvu pri glasbi je tudi sam študij zelo, zelo zahteven. Če pogledaš, kako dolgo traja,
traja, se pravi, od samega začetka, že od malih nog, pol nižja glasbena, srednja glasbena, mogoče študij, recimo, če pogledaš, ne, glasbenike same in tukaj moraš biti izredno discipliniran, da lahko sploh dosežeš to, se pravi, to so leta in leta, tako da to sodelovanje, to, da nismo vedno, da smo recimo motivacija, ne, to, da znajo tudi pokritizirati en drugega. Revija zbora je potekala v srednjenovomeškem hramu kulture, kulturnem centru Janeza Trdnjine. Zelo pomembno je, da spremljamo ustvarjalni, poustvarjalni del otrok in mladine. Na ta način nam lahko tudi oni skozi zapete skladbe sporočajo, kakšen svet odzvanja v njih. Ne nazadnje pa en tak nastop na velikem odru kulturnega centra odraža tudi neko mladinsko otroško samozavest. Pri zboru se ne učijo samo ustvarjalnega, poustvarjalnega dela slovenske tuje zborovske zakladnice, ampak tudi kako stojimo na odru, da imamo pokončno držo, da se jasno izražamo, da sporočamo, kar želimo povedati. Predvsem pa je zbor tudi neko timsko, skupno delo. In vsi zbori pri svojih predstavitvah tudi pravijo, da so zelo povezani, da so to ena velika družina. Njihova naloga je strokovno spremljanje mladih pevcev in da jih pri njihovem ustvarjanju spodbujajo.